Pozdravljeni moji, tvoji, vaši, naši, njihovi, en lep čarokuhinski pozdrav. Danes se naša družinca seli v Savinjsko dolino. Začeli bomo z eno predjedjo, ki se ji reče... Savinjski želodec. Točno tako. Savinjski želodec, kaj veš o ti, o savinjskem želodcu? Ja, Savinci se radi malo pritožujejo nad tem, da skozi v Sloveniji poslušamo samo o slovenskem pršutu, a ne? Vse je pač ful kvalitetno, vsi vemo, oba dva ga imamo ful rada, a ne? Ampak savinjski želodec je še, v bistvu še bolj zahtevno pripraviti, kukor pršut. In na to pozabljamo. No, to je res, ja. In mora najti svoje mesto, zato bova danes ga imela za predjed. Odlično. Ker očitno bova sama jedla že spet. Spet, bože. Pol ob tem bova naredila široke rezančke z gobovim golažem. Tako, jaz že režem gobice. Ja, za posladek bova imela pa ajdov štrukelček z prelivami suhih sliv. Bravo, točno tako. Suhe mesnine, suhe slive, suho listje, kako sva jesenska danes. Je tako, res je. Je tako. No, in zdaj bo najboljše, da jaz kar začnem pripravljati. Aha, ti gobice že pripravljaš za golažek. V redu. Ja, jaz bom dal pa kar že. Kako boš pa začel? Začel bom tako, da bom zdaj dal jaz lepo čebulco. Čebulco. Ja. Pražiti. O, lepo. Takole. Ja, ja, lepo, lepo. In tako, oj, že tako. A viš, kako to takoj zadiši? Ja. Ja. Ate, ja, povej. A si ti tole, tale želodček dubu prvomu mesarju od babice? Dobro, prosti. Ne omenjaj mi tizga mesarja, lepo te prosim. Prosti. Veš kaj, lahko bi pa ti šla. Lahko bi šla, malček sem solčke dal, da bo tole le spustilo se. Da, če bi ti skočila po sladek. A to me zdaj pudiš, ker sem se hecala prej? Ne, ne, se ne pudim, ampak veš kaj, ne bova enostavno utegnila narediti še... Še štruklov? Štruklov, ja, če se ne znajdeva malo. No, pa se danes naj nobeden ne bo dobil pri goljufanju. Tako. Opa, ja, zdaj pa še. Prav, no pa pa zrežem tele gobice, pa bom šla. No, tako. In tole bom jaz zdaj lepo podušil in popekl meska. Potem bova pa nadaljevala s golažem. Kako pa boš nadaljeval? Ja, to pa o tem povem kaj več, potem, ko se zopet zagledamo. Dobar dan. Dobar dan. Danes sem pa jaz bolj zmrznena. No, kaj bo dobrega, povejte. Dejte mi lepo prosim nekaj svetovati. Danes z Atekom delava gobov golaž z rezanci. Pa me je poslal, da naj pridem po eno solato, pa jaz ne vem, pokjer, kaj naj mu prinesem nazaj, da bo zadovoljen. Veste kaj, jaz vam takole rečem, glejte. Vzamte zeljno. Zakaj? Ker zelj je zdrav. Vse veste, kisu so ga imeli v mornarje, da niti skorbut ali kako se reče, da jim niso zobe spadali, so cele mesece pluli, ne? Recimo, pa tudi, če vas kaj boli, vzamete tole listek, malo potovčete, polikate z likalnikom, recimo, pa date tam, kaj vas boli. Ali pa ranca tako, drugač ga pa narežete lepo fino, lahko to drugo solato zraven, narežete česneček, čebulo, vroč krompirček. Njama. Res, jaz vam priporočam tole, glejte, vam ne bo žal, če naredite tole. Res, res. Lahko pa tudi rdiček, glejte, tudi rdiček je z vročim krompirjem dober. Talem, zelček, za enkrat bom delček. Ja, to je, mislim, zelje je vseh v zeljih nekaj strašno dobrega, ogromno vitamina, ogromno vsega. Pa vi mortek, se tako, taki bledi ste, mortek to, jo, res. Pa dajte, pa ja, zdaj spet nimam vrečka, veste, jaz sem tako vrečke dam, pa jih pa ne kupam v njih prodaja, tam ne moram kar naprej cele tone kupovati te vrečke, ne maram te plastičnih vrečke. Ma, točno tako a ne, a ne. Tako da glejte, jaz vam želim vso srečo, pa hvala dober tek, ja. Da te dobro hvala naredim, lepa. Prav? Dobre. Adio. Adio. Ej, koliko je luškana. Kdo je rekel, da tam mlad niso luškani? Seveda so. Ja. Silvo, danes sem pri vas kupila ajdove štrukle. Ajda je zelo razširjena v jedeh po celi Sloveniji. Zakaj je tako? Ja. Ajda je zelo popularna v Sloveniji, moram reči, da bolj kot v drugih evropskih državah. Žal pa ajda ni avtohtona sorta pri nas, je pa prišla k nam že veliko stoletij nazaj. Že Valvazor je omenjal jedi iz ajde in sicer ajdovo kašo in ajdov kruh z orehi. Ajda zelo blagodejno vpliva na človekovo zdravje. Zakaj, s čim? Za ajdo je značilen, da vsebuje flavonoide, to so antioksidanti. Antioksidanti, bom rekel, nam
pomagajo preprečevati raka, preprečevati staranje. Ima pa tudi blagodejen učinek na ožilje. Za Ajdo je tudi značilen, da imajo njene beljkovine visoko biološko vrednost. Kako pa pri vas v proizvodnji izdelujete ajdove štrukle? Mi jih probamo pripraviti čim bolj po tradicionalnem receptu. Za testo del bele moke nadomestimo z ajdovo moko, na del, kjer ga je 40%, pa pripravimo z najmanj 50% orehov. Ostale glavne sestavine so pa še kisla smetana in pa cimet. Tole, zdaj pa še korenčka. Na, poglej, se imam že samogovore, pa sve to ne moraš prijeti. Dober dan. Če... A, no, pa niso samogovori. Kako je? Je bilo, dobra. Si najdla, si dobila vse? Sem dobila še ena prijazna branjevka, mi je dala za tole, mi je šenkala. A, si bila tudi na tržnici? Ja. Ja, pa, fino. Pa ta branjevka me je tako spominjala na babico. Jo. Ne, ne mi babi omenja. Ma se, ja sem tudi žalost. Ja. Ja. Tako, lej, zdaj le korenček. Zdaj bomo pa... dodali sledeče, oziroma bova dodala, okay. Ne, ker sva samo dva. Prav. In bova očitno samo dva jedla. Takole, zdaj bom dodal frišne... Gobice, šampinjončke. Šampinjončke, ja. Takole, ja. Jaz bom tole rezala, prav. Takole. Dej, joj, bravo, ja, za, okay. Za, za prelivček, priliv, ja. Ne, ja. Ja. Za prelivček, takole. Tole potem bo dal malo lisičke. Ja. Ja. Ja, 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 to bo fino, veš, takole okay. Lisičke. Pa dava še mal. To so pa jurčki. Jurčki. Ja, takole. Dobro. Jurčki. A viš, da zdaj le, Ane, kad sem glih ajdove štrukle prinesla? V tej regiji, a ne, v Savinjski dolini, ja. Obstajajo še druge ajdove jedi. Recimo ajdnek, pa zdrkanka. Aha. In so take slaščice v bistvu, zaradi tega, ker so narejene iz suzga sadja, pa iz orehov, pa masla, pa mleka. Tako. Slasno. Enkrat bova tudi to vse naredila, ne da? Joj, kako ste tam mladi, pametni, izobraženi, veš, to me pa fascinira. Res? Ja, to pa me fascinira. Torej, mi pa prosim lepo, ne vsega gledati, kako delamo, ne vsega tega prepisovati, lepo vas prosim, dejte tudi kaj malo svojo glavco uporabiti. Prosim lepo, se vidimo malo kasneje, ko se spet zagledamo. Tako, zdaj pa še malo česemčka. Ja, vidiši? Ja, kako je to lepo. Česemček, ja. Takole. Ne, jaz sem pa tukaj že razpustila putrček. Dobro. Ja. Ja. Pa. Lea? Dobar dan, ja. Lea, pridi. Oh, dobar dan. Živjo. Dobar dan. Dobar dan, gospod Alka. Hvala, da sem tudi lahko tukaj. Ja, z velikim veseljem. A boste ostali pri nas na kosilu? Ja, seveda bo. Z veseljem. Kot takem, ja. Torej, Gobov golažek bo. Pa jaz delam, jaz bom tle lebova naredila štrukle ajdove, pa en tak dober preliv iz sliv, ker bom najprej sem spustila suhih sliv. Ja. Najprej sem stopila sem putrček, pa zdaj bom malo karamelce takole iz cukrčka naredila čist malo. Pa bom pa dala slivice gor pa bo. Slivicam pa še malo limonce, ja? Limonca! Ja, fantastična ideja! Nisem pomislil. Ja, smejmo že? Ja, prosim, joj, nismo preveč neuljudni. Aha, joj, čakaj. Tole bom pa zele, poglej. Skoraj sem. Jo, a vohaš, Lea, vohaš. A no, čebulca se je. No, česenček se je že. Ne, tole se pa malo zalijemo tole. O, super, hvala. Daj, bova kar tle pustile. Tako, no, takole. Živa, z mi pa povej, zakaj se tvoj videk obnaša, kada sem se ena zvezda. Izberimo se. Lej, kuja, okej, okay, Ata, ja? Daj, boš ti do konca tu zrihto, a prav, a ti lo zaupava. Ja, seveda, dobar, seveda. Dobar, gremo mi, da je pripraviti mizo, prav? Pa ne pozabiti limonce. Jo, ljubok, ne daj limonce pozabiti, ja, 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 še zvezdic, ja, sem. Moram pa zdaj tole, ja, ja, tole. Tole bo takole, aha, tukaj lepa zdaj začimbice, kar v miru, dajmo, samo mirno, samo mirno, majaronček, morate po pameti, dost, tako, mal poprčka, jojojojo, došče, mal še, tako to, mrtvaške trobentice, tole, to mrtvaška trobenta, to bo, tole mal razstrujen noter, ja, takole, tole bo, juhuhuhu, ja, in lovorov listek,
Lovorov listek, takole, tole maček, pomešam se še kaj. Jaz se sem čist zmešan. Takole, bo, kmal bo, ja? Kmal bo, tako. No, zdaj pa še štrukalčke. Štrukla, samo umirimo se, čist mirno. V kuhnji ne sme biti nobene panike. Dajmo tole, hitro, takole, lepo tole bo. Tukaj, tako, tole, tako. Potem še testenince, aha, tole, pol, bo še limončka. Takole, predljivček bo tole. Ej, tako ne bo, potem pa lepo potrežem. Torej, upam, da ste vse dojeli, kako tole gre. Najlepša hvala, ker ste z nami. Šest zvezdic, jeste to ni kar tako? Šest zvezdic, tri pa tri. Ok, zdaj mi pa povej, kaj je fura glede tega tvojega ateja? Lej, jaz sem ga malo nahecala, preden si ti prišla, da si ti hčerka enega zelo priznanega evropskega kuharja, ki ima 6 Michelinovih zvezdic. Živa! Ne mi zamerit, no, sem pač tako lepo ga je gledat, kako je vas paničen, pa vas ne bo gledat. Ja, to je pa res malo simpatičen, pa ja, je, ne? Ja, je, ja, no, pa, ne. Ja, je, ej, sem... Bore, dekleti, jaz sem pripravil, jaz se upravičujem, nisem ravno spretni. No, se veste. Ampak, bolj ste spretni, ja. Ka moj oče. Hvala. Tako? Da ste bolj spretni, ka moj oče. Ste pa, no, prosim, lepo. Povejte. Ja, torej, jaz sem takole, zdaj sem mislil, če bi malo z želočkom začeli, ne? Potem je tale, ja, golažek, kot smo rekli, z gobicami. Potem pa na koncu še. Še štrukalčki, tako, odlično. Ja, a veste, da je tale želoček, ne, probal v Logarski dolini tudi kralj Aleksander, ne, ja, v spremstvu kralja, angleškega kralja Jurija V. In sta bila tako navdušena, da so potem še občasno iz Logarske doline pošilja želodec na angleški dvor. Bejšte da biksa. Slovenci smo cari, vam rečem. Ta zakladnica znanja, vaš kot prikatja, ja, ne, jaki, ja. Jaki vaš verjetno. To, kaj to vse, očiju. Oči, kaj vse ve, on, ne, ja, ja, kaj si hotla? Ja. Ne, nač, da je tudi Savincem njihov želodec ful pomemben. Že od nekdaj so na raznih praznikih, recimo na porokah ali pa na sedminah, so ga prav ob določenem posebnem trenutku ponudili. Wow. Ja, no, meni je pa tudi na želoček pomemben, da, ampak predlagam, da najprej našo obredno, seveda, ja, seveda. Tradicionalno, ja, prosim lepo. Tako. Ja, tako. Od Celja do Žalca je ravno polje, po njem se sprehajano za obrdekle. Trabico bi jedel, vinčeca bi pil, dekle bi poljubil, če bi jo imel. Od Celja do Žalca je ravno polje. Hej, hej! Tako, zdaj pa dober tek, ja. Vam sem skupaj pa en lep čarokuhinski pozdrav. Jaz bom pa kar z želočkom začel, takole lepo prosim, kar izvolite. Ja, ja, prosim, kar izvolite. Ja. Wow, ne, to je pa res, ne vem, no, v šati bi me. Ne, ja, ne bi bilo tako dobro. Do tukaj sem prišel nekako, ne, pri svojem. Tukaj ste pa res do izraza prišli. Zavžen ste. Da, skromno.